Rekordnik, kaj stake, ti in tako dalje. Kot so imamo Tjašo, Kristjan, Tjaša, krasno, lepo pozdravljena. Torej, spoštovani, lepo vas pozdravljam tudi na te popovdanski seansi naših informativnih dni na Mehatroniki Univerze v Mariboru. Pač zdaj vidite na zaslonski strani, neka pravila smo si morali izmisliti zaradi tega, ker pač moramo delati nadaljavo. Sigurno, verjemite, bi radi še delali z vami živo, ampak pač tako so nam zapovedali, tako nekako počnemo. Ne? Torej, da nas prvo predstavim, trije smo tukaj v posadki za ta informativni dan. Bom začel pri najmlajši, to je naša študentka Ana Gregor. Ona je študentka tretjega letnika uniprograma Mehatronika, prve bolonske stopnje, ne, in je tudi tutorka študentka in bomo tudi malo povedala, kako zgleda malo študentsko življenje, študentsko delo in pa ono z druge strani, to, kar mi malo manj vidimo. Potem ta gospod, ki ga vidite z očali, pa ima malo manj las kot jaz, to je profesor doktor Miran Rodič, profesor z Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. On je tudi mentor Uni programa prvi letnik mehatronika in on vas bo tudi kar nekaj predmetov potem skozi ta tri leta tudi učil. No in še jaz, Karl Gotlih, jaz pa sem profesor na Fakulteti za strojništvo. Jaz sem mentor VS programa mehatronika, prvega letnika, ne, jaz pa vas bom učil mehaniko, mehanizme, robotiko, pa takšne stvari, bolj strojniško gledanje vsega skupaj. Ne. Zdaj, glede na našo sestavo, tukaj ste že pogruntali, ne, da na naš program hodijo tudi punce, pa da je naš program interdisciplinaren, kar pomeni, da se tu združujejo znanja iz Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko in pa znanja z Fakultete za strojništvo. Ne, da nekako še v uvodu povem, ne, takšni univerzitetni programi, ki jih mi tu ponujemo, UN, VS in pa magisterski študij so edini takšni programi v Sloveniji. Ne? Torej, dobrodošli tukaj v Maribor. Tako, naša predstavitev bo tak trajala, pač dokaj ne bo gotova. Mi vam bomo dali en pregled delovanja na naši fakulteti, na koncu vam bomo pokazali en filmček. Vas pa prosimo, ne, če se vmes porodi kakšna vprašanje ali pa kakšna zamisel, kakšen dvom, naj vam ne bo težko v chat napisati enostavno vprašanje in na koncu bomo šli skozi ta vprašanje, pa bomo na vsa poskušali odgovoriti. Ne? To jaz mislim je najboljša pot, tako da ne bomo preveč motli vsega skupaj. Če slučajno pa mreža skup pade, ne? Ker kot pravim, bogovi interneta so včasih malo zlobni, ne? Bo pa nič panike delati, počakati, mogoče minuta, dve, pa se pol sistem spostavi naprej, pa normalno lahko funkcioniramo. Ne? Tako smo že mi nekako tega navajeni, pa saj vi, ko hodite srednjo šolo, se vam verjetno popolnoma enako dogaja. No, pa gremo mi na prvo predstavitev. Torej, kaj bomo, o čem se bomo tukaj pogovarjali? Pogovarjali se bomo prvo, kje se izvajajo ti programi mehatronike, kaj je to sploh mehatronike, odlike študijskih programov, potem bomo nakratko predstavili univerzitetni študijski program prve stopnje, visokošolski strokovni študijski program prve stopnje in pa tu sem še posebej smo dopisali zraven, da bomo vedeli, ne, VS program letos spisuje strojništvo, UNI program povpisuje Fakulteta za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. To dejansko za vas ne pomeni nič, ko se boste na EVŠ prijavljali na program, vas bo to kanaliziralo pravilno. Ne. To je samo zaradi tega, da pozneje potem veste, kje svojo administracijo urejati, ki je pa za obe fakulteti popolnoma enaka. Program je pa isti. Isti učijo, ne, vse isto, samo enkrat so pač ena generacija pisana na ferijo, enkrat ena generacija pa na strojništvo. No, če boste še pa dodatna vprašanja imeli, imate pa spodaj še napisana dva spletna naslova, kjer si lahko pridobite vsa dodatne informacije, ki bi mogoče bile za vas zanimive pri odločanju. Še nekaj o kje mehatroniko izvajamo. Če pogledamo zgore, tole je Slomško trg v Mariboru, ne? To je fotografirano iz, mislim, da iz zvonika naše stolnice tule. Hiša, ki jo vidite, ta starinska rumena hiša, nekoč mestna hranilnica, je zdaj sedež Univerze v Mariboru. Zadaj, za njimi, vidite te rdeče strehe tu, no to je pa potem že na Smetanovi, to so pa te rdeče strehe naših fakultet, ne? To se potem vleče tukaj do pristana skoraj, na čisto nasprotnem diagonalnem robu je pa potem ta nova zgradba ferija.
Prednost tega, gledajte, tu imamo v vseh tem kompleksu hiš, imamo 4 fakultete, ne, zbrane, torej strojnike, gradbenike, elektroinženirje in pa kemike, in pa vsi laboratoriji, pa vsi se nekako mešamo, tu imamo menze, vse je tu notri, kar pomeni, da imamo en zelo širok nabor politehnike, bi rekli, in skoraj v vseh laboratorijih se da nekaj početi, kar je za študente pa nas zelo, zelo pomembno. Če primerjate z Ljubljano, ne, fakulteta za strojništvo je na Aškerčevi, elektrofakulteta je malo druge, kemija je spet malo druge, in potem pač, tam pač uporabljaš avtobus mestnega prometa, da priješ eno lokacijo na drugo, tukaj pa lahko greš copatih, ne, kar je velika, velika prednost. Še ena velika prednost Maribora, ne, iz tega Slomškovega trga od tukaj, ne, če boste peš šli pod Pohorje, recimo zdaj po zimi boste rabili recimo kako uro hoje, ne, če greste na Tezno, slabo uro hoje, če greste na Košake, tudi slabo uro hoje in to je to, ne. Tako da, glavnem, Maribor je peš dosegljiv kjerkoli, kar je tudi velika prednost, ne, ne rabite potem prevozo in vsega ostalega imeti. Ampak, kot sem rekel, ne, program mehatronika je interdisciplinaren, med tema dvema fakultetama, razdeljen je nekako na pol, pol programa je na strojništvu, pol programa je na elektrotehniki in je pa tako sestavljen z tistih enot, ki nekako na koncu profilirajo enega inženirja mehatronike, tako na visokostrokovnem nivoju, kot tudi na univerzitetnem nivoju in to je nekako pomembno. In kot sem rekel, ne, ta programi, ti programi so edini v Sloveniji, ki na tem nivoju nekako funkcionirajo. Mogoče nekaj o vpisih in pa dinamiki vpisa. Glejte, mi vpisujemo na VS program mehatronike 30 študentov, na uni program mehatronike 30 študentov, prav tako na magisterski program 30 študentov. In če zdaj malo pogledate tole zgodovinski pregled vpisov, ne, boste ugotovili, ne, da dejansko so vsi ti programi zadnja leta v glavnem polni, ne, kar pomeni, če pogledamo zadnje 4 vpise, ne, torej 16, 17, 17, 18, 18, 19, 20, 21, tule, ne, so posod bili recimo programi polni, kar pomeni, da v glavnem imamo prvi razpisni rok, na drugem razpisnem roku skoraj ni več prostih mest, ne. No, nismo pa začeli s temi bolonskimi programi istočasno. Prvega smo začeli unimehatronika v študijskem letu 2007-2008, potem je bilo magisterski študij mehatronika v študijskem letu 10-11 in pa VS program mehatronika v študijskem letu 11-12. Pred tem, ne, imamo pa že tu tradicijo na področju mehatronike, smo pa med ferijem pa FSM že imeli interdisciplinarni program, univerzitetni na drugi stopnji, ali kot smo temu rekli, smer mehatronika. Zdaj so pa to programi. Letno nam nekako diplomira 20 študentov uni in VS programa, 20-25 odvisno in pa nekje 10 magistrov mehatronike iz tega nabora. Ne. Imamo na voljo približno 44 učiteljev in asistentov, to so pa dejansko učitelji asistenti, ki učijo tako na fakulteti za elektrotehniko, računalništvo, informatiko, kako tudi na fakulteti za strojništvo. Ne. Torej vsi so na svojem področju strokovnjaki in pa tudi zelo, zelo motivirani. Kaj je ta mehatronika? Ne? To je dejansko ena taka mešanca, ki so si jo zmislili, beseda je skovanka, ki so si jo zmislili Japonci pred kakimi 25 leti, 30 leti, ne? In nekako povezuje mehaniko strojništvo z elektrotehniko, z, kot sem že rekel, pogonsko tehniko, z računalništvo in informatiko. Torej, povezuje nekako tisti hardware z nekim softverom, torej postajajo naprave inteligentnejše, kot so bile nekoč. Če so nekoč imeli avtomobilih en kup nekih gumbov, ki ste jih mogli sukati, ne, v našem čatu še imate en touchscreen, da si nastavite temperaturo, ne, in načeloma avto že skoraj sam pelje, ne. To je ta razlika in ta razvoj, ki ga tukaj doživljamo, je seveda posledice velikega razvoja mehatronike in pa seveda primernega kadra, ki to tematiko razume, ne. Mehatronika razvije napredne naprave prihodnosti, popolnoma res in seveda inžener mehatronika, ali je to zdaj VS ali UNI, je tisti, ki razume kompleten proces razvoja za komplicirane, zahtevne naprave od začetka do konca. Tega ne razume strojni konstrukter, tega ne razume strojni tehnolog, tega ne razume naš energetik, ne razume elektrotehnik, ne razume recimo računalnikar ali pa tudi programer, en mehatronik pa ima rekel, celoviti pogled na to vse skupaj in zadevo prav dobro razume. Zato je seveda ta poklic v današnjem času zelo, zelo iskan, kar pomeni, da
Če se tukaj vpišete in če uspešno končate, vam lahko zagarantirano, da boste zelo, zelo hitro tudi dobili zelo kvalitetno službo lahko. Ne? Torej, kako ta program zgleda? Ne? Program zgleda tako, da nekako povezujemo znanstvene temelje, temološke temelje, aplikativna in sistemska znanja z industrijsko prakso, diplomskim delom in pa še dodajamo individualna in poslovna znanja. Vse to nekako zložimo skupaj na področju elektrotehnike, strojništva, avtomatizacije, na področju recimo elektronike, na področju programiranja v eno skupno, v skupno znanje, ki mu potem lahko rečemo mehatronika. Kje to potrebujemo? Posod. Če pogledate v kuhnjah pri vaših mamah, večina naprav, ki imate tam, so mehatronske igračke. Če pogledate svoje telefone, če pogledate svoje računalnike, štekerije, ki jih imate doma, karkoli si izmišljujete, vse je povezano z mehatroniko, z nekimi mikrokrmilniki, ki ali beležijo neke podatke, ali pa dejansko nekako reagirajo na okolje in vam nekako pomagajo v vašem življenju. Torej počasi prevzemajo vaše odločitve, kar je tudi ideja vsega tega. Še nekaj moramo povedati, ti programi mehatronike so zgrajeni skladno z smernicami Evropskega združenja za izobraževanje inženirjev in so tudi potrjeni strani Evropske inženirske zveze FEANI, ki ima sorazmerno zelo, zelo zahtevne kriterije, kdaj spusti kak program v njihov, ko temu rečejo FEANI indeks, ne, ker so ti programi tistih univerz in fakultet zbrani, ki so dosegli njihove kriterije. Ne. Če gremo naprej, ne, kako je strukturiran ta program, v nižjih letnikih boste dobili pač tista orodja, ki jih potrebujete, temeljne znanja, ki jih potrebujete, seveda je tudi matematika, brez tega mi ne moremo nekako, osnove elektrotehnike, strojni elementi, risanje, vse tisto, kar potrebujemo, potem višjih letnike pa potem vse bolj prehajamo v neko aplikativnost in tu se pa stvari potem ločijo, glede na to, ali bomo delali uni program ali bomo delali VS program. Ne? VS program je namenjen za to, da vas bo približal hitreje realnemu okolju, industrijskemu okolju, ne? Torej vas moramo pripraviti z aplikacijami tako daleč, da boste hitro postali uporabni v gospodarstvu, dočim uni programe pa mišljam to, da boste potem nadaljevali študij na drugi stopnji, mogoče še na tretji stopnji in postali res vrhunski strokovnjak. Ne? To je zamisel tega, kar je tukaj le not skrito. No, če še enkrat ponovim, univerzitetni program v primerjavi visokošolskim strokovnim programom, pri univerzitetnem boste pridobili zelo poglobljena temeljna znanja, ne? In pa tudi ustrezne inženjerske metode, ne, da boste znali razvijati nove rešitve, ne, ki so lahko na najvišjem strokovnem inženjerskem nivoju. Dočim pri visokošolskem študiju boste pa bolj naravnani aplikativno, kar pomeni temeljna znanja pridobljena od druge, boste znali aplicirati potem v tekočo proizvodnjo, v tisto, kar se trenutno res počne. Ne boste se tako globoko spuščali recimo v neke teorije, ampak boste pa to takoj aplicirali na trenutno delujoče naprave in jih tudi tako temu primerno razvijali. Ne? Študij sam, kot smo že rekli, je projektno usmerjen, imamo projektne predmete, kreativen in pa gradimo v vas tudi inovativnost, kar je zelo pomembno. Vi vam v projekti puščamo precej odprte roke, da lahko vi svoje ideje nekako v njih tudi potem ustvarite. Zahtevamo pa, ali pa pridobili si boste pa širše razumevanje sistemom in pa seveda, ker je to dejansko le študij, ki je interdisciplinaren in pokriva izredno široko področje inženjerstva, torej strojništvo, elektrotehniko, avtomatizacijo, računalništvo in pa elektroniko. Lahko rečemo, da je ta študij interdisciplinaren in zahteva tudi ta interdisciplinarni pristop, kar pomeni, da bodoči inženjeri ima eno zelo širok pogled na posamezno tehnično napravo, ki jo razvija, ki jo vzdržuje, ki jo upravlja recimo in ki jo na koncu konca tudi, na bridkem koncu tudi reciklira. Ne? To je nekako ideja takšnega programa. Če si zdaj pogledamo malo posamezne programe, tukaj bomo malo bolj hitro šli skozi, gledajte, to si lahko takoj pogledate vse skupaj na spletni strani Fakultete za elektrotehniko, računalništvo, informatiko ali pa na spletni strani Fakultete za strojništvo, dejansko je isto. Ne? Oba programa, tale uni program traja 3 leta, ne, kar je tu napisano, na koncu dobite naziv Deeply Inž mehatronike UN, ta naziv je zakonsko zaščiten in ta program traja 3 leta in po 3 letih imate vstopnico za drugo bolonsko stopnjo, če si to seveda želite. Ne?
Program, kot smo rekli, je bolj teoretično obarvan in je namenjen kot pripravnica za drugo bolonsko stopnjo, ampak to pa ne pomeni, da niste tudi takoj uporabni v praksi. Torej, kdo se odloče, ne bi več, lahko potem tudi od tukaj izkoči in gre v prakso delati in bo tudi zelo kvaliteten inžener v praksi postal. Ne? Program, sam smo rekli, je dolg 3 leta, obsega 180 ECTS-ov, European Credit Transfer System so ti ECTS izmislili, so jih takrat, ko so naredili tole bolonsko reformo. Ne? Vsak letnik, prvi letnik, drugi letnik, tretnik je težak 60 ECTS-ov, vsak ECTS je težak 30 ur, smo že rekli 60x30 je 1800, vprašajte Atija pa mamo, koliko ur na leto delajo, pa vam bo povedali, da to je približno 1800 ur. To je potem ena normalna obremenitev enega zaposlenega. Ne? Ampak tehle, ti ECTS-i, teh 30 ur, koliko je ECTS težek, pa ni samo delo na šoli, torej tisto kontaktne ure, ampak je tudi vaše delo doma. Torej, tu not je skrito tudi tisto poprečno delo, ki ga mora poprečno pameten študent vložiti v program, da bo lahko kvalitetno izdelal ali prišel skozi ta program. Ne? Torej, 180 ECTS-a pomeni, da bo študent v 3 letih sposoben to narediti. In tudi naš motiv je, da nekako študenta spravimo skozi program 3 letih, ne 4 letih, 5 letih in poprečje so, jaz mislim, tam nekje 3,7, 3,8 let je poprečje potem, da študenti diplomirajo. Eni prej, eni malo pozneje. Če pogledam strukturo, prvi letnik imate potem samo obvezne predmete, v drugem letniku vidite, imate že obvezne predmete in pa en projekt. To je že predmet, ki vam omogoča, da se lahko potem precej aplikativno uveljavite in nekako izživite svoje želje, recimo v okviru nekega določenega laboratorija in neke določene naloge. Tretji letnik, če pogledamo, je pa sestavljen iz 3 enot. Prvo imamo obvezne vsebine, v katere je skrit tudi projekt. Potem imamo izbirne vsebine, kjer vam dovolimo, da si lahko iz nabora predmetov FERI in pa FS izberete določene, ki so vam bolj povšeči kot drugi, ne? In pa diplomsko delo tu. Če to vse skupaj opravite, zberete 180 ECTS-ov ali pa več, izdelate diplomsko nalogo, boste dobili naziv diplomirani inžener mehatronike ali diplomirana inženerka mehatronike v oklepaju UN in pa skrajšano, kot je tu napisano. Ne? To je potem o UNI programu. Predmetnik imate tukaj, če malo na hitrco pogledate predmete, boste ugotovili, da je malo bolj teoretičen, mislim, da vsebuje 4 matematike, pogled, matematična analiza, linearna algebra, vektorska analiza, diferencialna analiza, potem imate tiste strojne elemente, osnove elektrotehnike, meritve v elektrotehnike, materiali, programiranje, tak naprej, tehnička dokumentacija ali risanje in potem više, ko grete, ne, bolj so, vidite tu not, izbirni predmeti ene in druge fakultete, skriti not in pa, kot smo rekli, tile projekti, poiščimo jih, ne, tu nekje je projekt 2, potem še nekje mora biti, ki pa je projekt 1 skrit. Projekt 1, vidimo, to je drugi letnik, ne? Projekt 2 in projekt 3 v tretjem letniku. Kot vidite, UNI program na prvi stopnji nima obvezne prakse, zato pa ima ta program 3 projekte. Ne? Tak nekako poskušamo v naših lastnih laboratorijih študenta tudi navaditi na aplikativno razmišljanje, kar pomeni, da mora neko zadevo razmisliti, razviti in tudi na koncu spraviti do delujočega prototipa. To je ideja našega projektnega dela. Projektne naloge so pa ali direktno vezane na delo v laboratoriju, ali so pa včasih tudi zad kakšne čisto naloge iz gospodarstva, odvisno od tega, kaj je trenutno aktualno. Ne? Izbirni predmeti so še tu prikazani, vidite, na strojništvu jih je malo več, na feriju malo manj, ne? Ampak iz teh lahko izbirate potem tiste predmete, ki si jih boste izbrali in s tem se boste malo bolj profilirali v tisto smer, kar vas malo bolj veseli. Še enkrat pregled vsega skupaj za UNI mehatroniko, torej študij traja 3 leta, vpisnih mest imamo 30, ko končate, dobite minimalno 180 ECTS-ov, naziv, ki ga dobite, diplomirani inžener ali inženerka mehatronike UN. Kdo se lahko prijavi, kdo je opravil splošno maturo, kdo je opravil poklicno maturo plus 5. maturitetni predmet, ki pa mora biti matematika, tuji jezik, elektrotehnika, računalništvo, fizika ali mehanika. Ne? In pa sva še pod C tistih, ki je leta 1995 končal pred 1. junijem katerikoli srednješolski program, pa jaz mislim, to so že bolj vaši ati pa mame, ne pa vi sami.
No in pogledajte, v letu 1920 smo mi vpisali v prvi letnik 31 v prvem roku, kar pomeni, smo s prvim rokom napolnili ta program popolnoma. Omejitve, če jih je pa preveč prijavljeno, moramo imeti nek način, kako bomo to omejili. Tu imate preglednico, kako to naredimo. Mi pač dejansko vaš uspeh potem ponderiramo in potem z tega sestavimo en točkovnik in pa seveda, kdo je dobil več točk, tisti je zmagal. Ne? Prvih 30 pa črta. Prosto povedano, ne? Torej, če ste prišli z splošne mature, torej 60% je uspeh pri maturi, 40% je pa splošni uspeh tretjega, četrtega letnika. Če ste prišli iz strokovne mature plus peti predmet, je 40% matura, 40% je splošni uspeh tretjega, četrtega letnika in pa maturitetni predmet, če tisti peti, 20% uteži zraven. Ne? No, če bi bili pa pred prvim 96, je še pa ta, to pa ne bomo niti omenjali več, ker je vse skupaj že rahlo zastarelo. Ne? No, pogledajmo še VS program. Ne? To je mogoče zanimivost, ta dualnost, ki jo tukaj v Sloveniji poganjamo, da na istih ustanovah preganjamo uni programe, pa VS programe, zakaj to počnemo? Slovenija je premala, da bi si mi zmislili še posebej visoke strokovne šole, ne? Kar pomeni, je tak sistem prav v redu. Ta traja prav tako 3 leta, naziv, ki ga dobite, vidite, je napisan tule, Dipl Inž Mehatronike VS, prej je pisalo UNZ, piše VS in to je v nazivu popolnoma edina razlika. Ne? Če pogledamo strukturo predmetnika za vsa 3 leta, spet traja 180 ECTS-ov, vsak letnik 60 ECTS-ov, spet prvi letnik je popolnoma obvezen, ne, ima vse tiste temeljne predmete, ki so nujno potrebni za razumevanje snovi naprej, za gradnjo, za nadgradnjo. Potem v drugem letniku, vi ste, imate že obvezne vsebine, izbirne vsebine, imate tudi 2 projekta. In v tretjem letniku, to, kaj nismo več imeli pri uni programu, vidite, imate praktično usposabljanje v velikosti 15x30, to je 450 ur, kar pomeni vsak študent tretjega letnika, recimo letošnji študenti tretjega letnika bojo zdaj marca nekje šli na prakso in bojo tam nekje do maja meseca to prakso potem tudi opravljali. Iste prakse se ponovadi potem tudi razvije skupaj z podjetjem, v katerem delajo že diplomsko delo, tako da tudi tile potem zelo uspešno končajo. Po 3 letih po opravljenih 180 ECTS in si pridobijo ta naziv diplomirane inženir mehatronike VS, ali skrajšano, kot je tukaj napisano. Ne? Obojni, da me srečem, imajo pa sva popolnoma enakovredno pravico, vsaj trenutno še po naših pravilih, da se pišejo na drugo bolonsko stopnjo. Ne? Še predmetnik, pogledajte razlika, mi imamo tukaj na VS programu samo 2 matematiki, torej tu manjka ena enka zdrav matematika za inženirje 1, matematika za inženirje 2, pa so pa že tisti osnovni predmeti strokovni ali pa rečemo teoretični, ki so potrebni za to, da bomo lahko na nečem gradili. Potem se pa že začne, vidite, precej aplikativni predmeti, ki so potrebni za to, da vas bomo v 3 letih spravili tako daleč, da boste lahko v gospodarskih družbah kot inžener mehatronike, moram reči drugače, kot diplomirani inžener mehatronike, kvalitetno delovali. Ne? Ne? Torej, tu je tudi skrita, vidite, praktično usposabljanje, diplomsko delo in pa ta 2 projekta, 1, projekt 2. Če se spomnite, uni program je imel 3 projekte, tale ima pa samo 2 projekta, zato ima pa tole praktično usposabljanje, še tu noter skrito. Ne? Izbirni predmeti, ferije in pa strojništvo so tukaj le prikazani. Vidite, vsi so, če pogledate, zelo naravnani aplikativno, razen tega enega, linearna algebra tu notri, ta je pa zato, da bi mogoče tistmu, ki bi pa želel iti na drugo stopnjo, malo pomagali pri matematiki, da ga dvignemo malo na višji nivo. Torej, ta predmet se izbira tisti, ki mislijo potem iti študirati naprej drugo bolonsko stopnjo, ne? Da si malo nekako osvežijo pa poglobijo svoja znanja iz matematike. Ostali so pa zelo aplikativni predmeti, ne? Še tukaj en pregled, če vse, kar smo do zdaj povedali, trajanja študija spet 3 leta, število vpisnih mest je 30, ECTS točk, ki jih dobite, je 180, naziv, ki ga dobite, kot smo rekli, razlika je samo v tej kratici, tam je bilo UN, tu je VS. Kdo se lahko piše? Tist, ki je opravil splošno maturo, kdo je opravil poklicno maturo in pa, kot smo rekli, tist, ki je pred prvim 96 končal katerikoli srednješolski program, ne? No, tu kot zanimivost, ne, letu 20 ali pa rečemo 19-20 smo v prvem roku imeli 34 prijav, kar pomeni drugega roka sploh ni bilo. Ne?
Pa še tu je bil, meni se zdi, potem izbirni postopek, ker jih je bilo preveč prijavljene. Ne? Ne? Tudi tukaj imamo, seveda, če je preveč prijavljen, imamo izbirni postopek, ne? Kako ta zgleda. Ne? Mi seveda pogledamo ocene pri zaključnem izpitu, torej, kadar ima maturo ali pa zaključni izpit, je to vredno 60%, uspeh tretjega, četrtega letnika srednje šole je pa vreden 40%. Z tega ustvarimo pod eno tako številsko tabelo in pač prvih 30 je na tem zmagalo. No, tukaj, glede na te štiri slikice, pa bi zdaj povabil spet kolega, docenta Mirana Rodiča, da nam nekaj razloži okrog tega aviona, ki ga tukaj vidite. Mogoče kot ena prav lepa aplikacija za mehatronike. Miran, izvoli. Ljudo, hvala za besedo. Torej, tale avion je neke vrste leteči Prius. To sem prejšnjo krat rekel, pa mdaj tudi, ne? V bistvu, zakaj? To je hibridno letalo. Malo se smešno čuje, ne, letalo pa hibridno, ampak dejansko je tak. Tale zadeva ima enkrat generator z motorjem na notranje zgorevanje in drugič elektromotor. Tale elektromotor poganja propeler in v bistvu napaja se pa vse skupaj z baterij, ki se z onega generatorja polnijo. Tale projekt je bil narejen skupaj z podjetji, ki jih gotovo poznate, se pravi Pipistrel pa Siemens. To sta dve zelo znani podjetje, ne, sploh Pipistrel tu pri nas, Siemens pa tak ali tak, ne. In bil je evropski projekt, pa moram reči, eden od najlepših projektov, kaj sem jih jaz imel priložnost delati, prav taki za dušo, ne. Še mami se zelo pohvalo, ker sem se z Boskarolom slikal, ne. To je tudi nekaj vredno. In v bistvu, kaj smo mi tu delali? Delali smo na nekih temah za varnost, na nekih temah tudi za samo vodenje. Tole vodenje, recimo, je bila neka haptična ročica. To je ročica, ki poleg tega, da pač vodi letalo, tudi vrača informacije nazaj, se pravi, da prvič imate vi informacijo o tem, kak se vam tale zakrilca in podobni mehanizmi v letalu upirajo, drugič pa se vam tudi trese, recimo, ko imate premalo energije ali kaj podobnega, da pilota malo razbremeni, da mu ni treba vsega po instrumentih gledati. Drugače, res, en taki lep projekt, pravi mehatronski projekt in ga je bil pravi užitek delati, ne, tak da. To se je splačalo. Kaj je bilo še drugega na tem, ne vem, takih projektov imamo tudi več, ne, ampak niso ravno vsi tako hudo fotogenični, ne, kot je tale. Vse pa je mimo grede ravno ena, dva tedna nazaj nemški minister za gospodarstvo hvalil o nemškem znanju, ne, in delali so pa ravno s Pipistrelovim letalom, ki je nekako nadaljevanje tele zgodbe tukaj, ne. Tak da, so mi nemško znanje, tak mimo grede, ne. Dobro, to je bilo to od mene tukaj. Hvala lepa, Miran. Pa gremo mi naprej z našim delom. Ne? Samo malo, da to preklopimo. No, pojdi. Takle, še tale prosojnica se mi zdi zelo, zelo pomembna. Glejte, to vam bojo sigurno vaše svetovalne službe na srednji šole še 25-krat povedali, ampak vseeno prosim, ne pozabiti. Odločitev vaša mora pasti do 19.3. Ne? To je prva prijava. Prva želja, druga želja, tretja želja. Prijavite se preko elektronskega portala EVŠ, ne? To je government.si. Ne? Lepo prosim, pravočasno si pridobite sigenco, da boste to lahko podpisali vse skupaj, ne? Drugač boste morali papir na to dajati, ampak jaz vem, da vas bojo to še dovoljkrat tudi svetovalne službe na srednjih šolah upozorilo. Ne? Po naslednji pomemben datum, do katerega ste te vsi tresli, je to 12.7., ne? Ko dobite rezultate mature in pa poklicne mature, postemo pa vsi happy, pa gremo na morje. Ne? In seveda jasno, če ste bili uspešni, če ste izbrali dovolj točk, vas bojo potem v času med drugim in pa 17.8. Posamezne fakultete, katerekoli v Sloveniji povable k vpisu. Ne? Zdaj pa, če to ni bilo tak speljano ali pa ni bilo narejeno tako, smo si želeli, obstaja še drugi prijavni rok. Vsem, da ko ste videli, mi smo bliže ponovadi v teh letih vedno v prvem prijavnem roku tudi polni, ne? Kjer pa seveda jasno je treba pogledati 19.8., ko bo objavljena prosta mesta za drugi prijavni rok vseh slovenskih fakultet in pa visokih šol. Na kar je treba oddati prijavo, vidite, zelo kratko za tem 20. do 27. v enem tednu, ne, spet podati ustrezne želje, ne, in potem bojo, seveda jasno, boste tudi na te vpise, če boste izpolnjevali pogoje, povabljeni. Paziti je treba, seveda jasno, to, kdo se lahko prijavi v drugem prijavnem roku. Torej, tisti, ki ni oddal prijave za prvi rok, ne, in pa tisti, ki niso bili sprijeti na prvi prijavi, v nobenega od želja.
To morate malo paziti. Temeljito, prosim, to poprašajte na vaših šolah, vaše razrednike, razredničarke, svetovalne službe, da vam bojo to popolnoma razumljivo povedali, da ne bo potem kakšne nesreča še zgodila ali pa kako taktiziranje. Ne? Ne bom se to več zglubila, to je pač državna stvar, kaj tukaj vidimo, gremo mi naprej. Opozoriti moramo tudi na vertikalo, izobraževalno na področju mehatronike. Poglejte, prava pot naša je tako, mi lahko pridemo z poklicno maturo, ne, z petim predmetom na univerzitetni program. Brez petega predmeta lahko pridemo na visokošolski strokovni program in potem nam oba dva programa omogočata študije na magisterskem in doktorskem študiju naprej. Da se pa tudi, če končate višjo šolo, to so ponovadi šole, ki so pridružene srednjim strokovnim šolam, se tudi vpisati po diplomiranju k nam, vendar, glede na naše izkušnje, mi bomo takšnega kandidata, čeprav bo prišel z diplomo višje šole, vpisali nazaj v prvi letnik VS programa. Zakaj to naredimo? Ker smo ugotovili, da jim moramo naložiti toliko diferencialnih izpitov, da je to skoraj cel prvi letnik in je potem v vsakem primeru eno leto izgubljeno. Teda, če mislite iti na višjo šolo, prej razmislite o tem, ali ima smisel mogoče si direktno pisati k nam na visoko strokovno šolo ali če imate maturo na univerzitetni program, kakor pa iti na višjo šolo in potem iskati poti naprej. Ker potem sta tisti dve leti žal izgubljeni. Ne? To je škoda. Ampak vertikala obstaja, kar pomeni tudi iz poklicne mature, iz recimo višje šole, vi še vedno lahko prijete do doktorata znanosti, če si to močno želite. Način dela, imamo predavanja, imamo seminarje, imamo seminarske, laboratorijske, računalniške vaje, imamo ekskurzijo, kada ni grdega virusa, ne? Samostojno delo študentov, seveda imate seminarske naloge, domače naloge, poročila, praktične prakse, projektna dela, vse, kar se skoraj da. Ne? Imamo torej to projektno delo, ki je izredno, izredno pomembno na mehatroniki in nekako spodbuja kreativnost in domišljijo in pa iznajdljivost posameznega študenta. Ne? Ker ga mi nekako pustimo, da on skozi laboratorije, skoraj vse, ki jih imamo na naših štirih fakultetah, nekako prije do tiste rešitve, ki jo potrebuje. In pa seveda jasno imamo preverjanje znanja. Ne? Ana, to je pač tak, mi s polaganjem rok ne vemo, ne znamo ugotoviti, če kdo zna ali pa ne, pa se zatečemo k takim arhaičnim, močilnim metodam, pisni izpit, ustni izpit, kolokvi in vse ostalo. Ne? Nekako, da si vi na koncu pridobite certifikat, da ste opravili to fakulteto, moramo mi jamčiti, da imate neki minimalna znanja, veščina, ne? Veščine zbrane. To pa lahko žal naredimo samo tako, da vas povprašamo. Ne? Torej, zato imamo potem tudi te izpite, ki so tu tako pomembni. Ne? Odlike našega študija, še čist na kratko na koncu, kreditni način študija, videli ste, da so tam izbirni predmeti, modern projekt, način študija, imate projekte, kjer se pol lahko tudi zelo razživite in naredite zelo krasne stvari. Imamo tutorje in mentorje, poglejte Ano, tutorka, poglejte dva mentorja, tu sta z vami, ne? Imamo sodobno opremljene učilnice, laboratorije, tehnika nam vsa funkcionira, hiše mogoče niso več najbolj lepe, so že malo letih, ampak laboratoriji so pa zelo dobro in primerljivo drugim fakultetam, univerzam opremljeni. Ne? Imamo motiviran učiteljski kader, nam ni nikoli dolg čas, pa vam tudi ne bo. Ne? Organiziramo, če nam virus dopušča strokovne ekskurzije in kar je zelo, zelo pomembno, univerza v Mariboru je v tej veliki družini Erasmus, in vam omogoča in vas tudi nekako zelo se trudi, da bi vi vsaj en semester študija opravili nekje v tujini. To ima več prednosti. Vi si dobite eno širino, zelo dobro se nekako naučite tujega jezika in pa vaši bodoči delodajalci so bistveno bolj veseli z takšnimi, ki imajo že kak semester tujine za sabo, kot pa s temi, ki to nimajo. Ne? Pa ugotovite, da druge nič ni lepše kot pri nas, to je zelo pomembno. Ne? Lahko delate tudi diplomo v tujini. Vse to gre, ampak seveda jasno, kadar ne bo virusa. Ne? Zdaj, ko je virus noben ga noče, pa se si skrivamo. Ne? Tako nekako to lofo. Tak, zdaj bi pa še predal jaz besedo Ani. Presnijo že predstavo, pa mi dovolite, da to še enkrat naredim. Kot sem rekel, študentka tretjega letnika, uni programa. Ona je zdaj že tretje leto, tukaj je že približno zelo dobro ve, kak program lofo. Je tutorka je, kar pomeni, da opravlja neke zelo pomembne funkcije za vaš študente in to vam bo za malo povedala. Ana, izvoli. Ja, hvala za besedo.
Ja, lep pozdrav še z moje strani. Kot je že profesor vse omenil, se sama ne rabim več predstaviti. Vi pa še mogoče na hitro povedal, kdo sploh smo tutorje. Tutori smo študenti višjih letnikov, ki pač študentom, predvsem brucem, pomagamo pri razumevanju snovi, jim razlagamo snov, nudimo inštrukcije, odgovarjamo na raznorazna splošna vprašanja. Predvsem na začetku še študentje ne vejo, koga vprašati ali pa ne najdejo niti nekega odgovora na določena vprašanja. Na spletnih stranih pa tako, da pač se obračajo na nas. Tudi lahko vprašate kakaj taka bolj vprašanja, ne vem, kam iti jest, žurat, kje so fajn gostilne, pa take stvari tudi poskušamo odgovarjati. Teda, če se odločite za študij pri nas, za študij mehatronike, bom jaz naslednje leto z vami. Bom pomagala in svetovala. Zdaj, kot že rečeno, študij mehatronike poteka na dveh fakultetah in to po svoje je ena velika prednost, saj boste na tak način pač se spoznali z širšim spektrom večjih področij in boste pač imeli določene predmete skup z drugimi študijskimi programi in boste spoznali več sovrstnikov. To pa je tudi po svoje ena velika prednost, saj ko boste mogli delati neke določene projekte ali pa domače naloge, boste pač imeli več kolegov, ki jih boste lahko vprašali za mnenje ali pa boste pač karkoli skup rešili dost prej. Zdaj, če bi si še na hitro pogledali nekaj, bom rekla, takih bolj zanimivih stvari, ki jih boste spoznali tekom let. V prvem letniku, kot že omenjeno, spoznate res samo osnove, ki pa jih boste potem tekom let nadgrajevali, tako da je pač ful pomembno, da si te osnove res utrdite. Spoznali boste področje elektrotehnike, mehanike, spoznali boste osnove programiranja. Kar pa je študentom najbolj zanimivo v prvem letniku in kar jim je tudi neka motivacija, so v bistvu sistemi mehatronike, kjer sami naredijo na koncu enega svojega robotka in so res pač na to pol študentje ful ponosni, tako da jim da to nek dodaten zagon. Potem kasneje se boste naučili programirati mikrokrmilnike, dobro boste spoznali senzorje, kaj polplanetna gonila, motorje z notranjim izgorevanjem. Pri robotiki oziroma robotizaciji boste spoznali različne tipe robotov, programiranje robotov, naučili se boste programirati PLK-je, spoznali boste MATLAB, SOLIDWORKS in pa ostale izjemno koristne programe za naprej pol za različne firme. Lahko predstavite, profesor? Jo. Ok, kot že rečeno, študentje potem opravljajo tudi projekte. V drugem pa tretjem letniku in sicer imate tri projekte, če grete na uniče, pa na vse pa samo dva. In iz teh projektov se potem ponavadi študenti odločijo delati kar diplomsko nalogo, ker se s tem ukvarjajo le tri semestre oziroma dva, lahko pa tudi pač piše diplomo iz prakse, ki upravljajo na določenih firmah. Zdaj, tu ima predstavljene tri obstoječe projekte, v katere se lahko študentje vključijo tudi že v prvem letniku. Ni mus, da se pač samo v drugem oziroma tretjem letniku. To lahko že kar pač hitro zaštartate s tem, nobenega še niso nagnali, tako da kar lahko se vključite, če vas karkoli zanima. Tu imam slikico FarmBeasta, prvo. To je avtonomni kmetijski robot. Tudi projekt poteka na ferju skup z kmetijsko fakulteto in pač res dosegajo izjemne uspehe. Leto sicer tekmanja poteka v virtualnem okolju, ampak bo glihtek pač potekal. Potem stava tu še dva projekta, to pa sta s FSA-ja. Prvo je pač izgradnja letala. Tudi res, mislim, nahodil v Ameriko celo in pač tudi dosega res izjemne uspehe. In pa še Formula Student, ki pa tudi pač je kar ponos FSA-ja in mislim, da ste že tem dost čuli. To nekako bi bilo to z moje strani, zdaj, če imaš kdorkoli kakršnokoli vprašanje, pa seveda lahko vpraša. Ali pa če se zdaj ne spomne, kaj lahko, mi tudi napiše mail. Tako da, hvala za pozornost. Hvala, Ana.
No, jaz bi pa zdaj tako rekel, to so še taki študentski projekti, ne, razni, ki so tu prikazani. Jaz bi pa zdaj prosil kolega Rodiča, če bi on zagnal tistele filmče, ki ga imamo. V tem času pa seveda vi razmislite, če imate kako vprašanje in na čat napišite ali pa roko dvignite, pa vas bomo potem pozvali. No, eno vprašanje vidim, že imamo tukaj, ne? Kolega Nejc bi rad vedel. Miran, ti pa zaženi, prosim, tisti filmček. Že delam na tem. V redu. Samo sekundo. Se upravičujem še enkrat moram, ker smo ni drsnik pozabil za sistemski... Zvok, ne? Ja. Tako odlično skrit. Da, sto. Tako. Se bo. Evo nas. Želiš razviti napredno napravo za prihodnost? Se sprašuješ, kako to izvesti? S pomočjo znanj z področja strojništva, elektronike, računalništva in informatike. Vsa ta znanja zajema mehatronika, ki se ukvarja z načrtovanjem sodobnih računalniško vodenih mehanskih naprav, ki so avtomatizirane, robotizirane, samoučeče, varne in, kar je pomembno, uporabniško prijazne. Si želiš izkušen iz praktičnega dela? Študij je orientiran projektno. Pod vodstvom profesorjev boš izvajal različne praktične mehatronske projekte, ki se dotikajo sodobnih tehnoloških izzivov. Na ta način boš pridobil teoretična in praktična znanja, ročne spretnosti in izkušnje, ki jih boš potreboval pri svojem delu kasneje v gospodarstvu. Si želiš sam kreirati svoj predmetnik? Mehatronika ti omogoča, da si sam izbereš tiste izbirne vsebine, ki te zanimajo in iz katerih se namerava še posebej poglobljeno strokovno usposobiti za svojo poklicno kariero. Pa študij. Univerzitetni študijski program prve stopnje izobražuje široko razgledane diplomante, ki poleg znanja in razumevanja izkazujejo tudi samostojnost, ustvarjalnost, inovativnost in kritičnost pri reševanju najzahtevnejših problemov z področja mehatronike. Za vpis potrebuješ opravljeno splošno maturo ali poklicno maturo z opravljenim izpitom iz enega od maturitetnih predmetov. Visokošolski strokovni študijski program prve stopnje usposablja strokovnjake za različna dela v podjetju in reševanje problemov po izdelanih teoretičnih in praktičnih rešitvah, postopkih in metodah. Za vpis pa potrebuješ opravljeno poklicno ali splošno maturo. Študij je interdisciplinaren. Izvajata pa ga Fakulteta za strojništvo in Fakulteta za elektrotehniko, računalništvo in informatiko na Univerzi v Mariboru. Obišči nas na www.fs.um.si. Hvala lepo, Miran. Zdaj pa seveda prijedemo na kar na naslednjo točko našega snidanja, tega virtualnega tule. To so pa vprašanja. Poglejte, tu imamo že kolega Benjamina, dve vprašanji sta bili prvo, da še to obnovimo. Prvo vprašanje, pozdravljeni, imam eno vprašanje, kakšna je razlika, če se pišem na FERI smer mehatronika VS ali Fakulteta za strojništvo smer mehatronika. Razlika ni, isti program je, samo da letos se bote lahko pisali samo na strojništvo, zato ker letos spisujemo administrativno mi. FERI bo pa drugo leto pisoval, dejansko je pa program čisto isti, to je en program. Samo vpisujejo se enkrat v eno, enkrat pa na drugo fakulteto. Ne? To je okrog tega. Potem pa še imamo tukaj vprašanje kolega Benjamina, ali imam kaj prednosti v znanju, ker sem tehnik mehatronike, ter ali so si predmeti in snov podobni kot v srednji šoli.
Miran, seveda so predmeti so si podobni, samo poglobitve so pa bistveno drugačne. Ne? Mi se tukaj spuščamo, kar se tiče tistih teoretičnih temeljev in pa potem tudi aplikativnih predmetov. Bistveno bolj globoko, kot ste se to v srednji šoli vi nekako spuščali. Ne? Drugače pa znanja, ki... Tam ste šrofali, tu boste še računali. Ne? Tako. Bo vam pa seveda vse ta znanja, ki jih imate, ki boste že sabo prinesli kot tehnik mekatronike, zelo koristila, da boste lahko naprej pridno študirali. Ne? Ne? Toliko bi jaz o tem, jaz zdaj upam, da sem vam odgovoril. Ne? Vi imate mogoče več praktičnih izkušenj, tu si boste pa pridobili še tista teoretična izkušnja, ki so potrebne, da se lahko potem spravite na projektiranje ali pa na karkoli drugega pri zelo zahtevnih mehatronskih sistemih. Ne? Ja? Še kdo kako vprašanje, prosim? Naj vam ne bo nerodno, zdaj se sicer ne moramo gledati, ampak prosim, kar sprašujte? Zdaj smo tu. Drugače pa pogledajte, tele prezentacije bojo sigurno, ki je objavljene na fakultetnih straneh, tudi spletne strani so definirane, e-mail naslovi so definirani, če imate kakršnokoli vprašanje, naj vam ne bo nerodno. Ne? Ja, vidim, kolega Župr je tudi odgovoril, zagotovo imate dobro osnovo za nadaljni študij, znanje se nadgrajuje ali pa poglablja, Nemci bi rekli vertiefung, ne? You go deeper, you deeper and deeper, ne? Ja, to je ideja vsega skupaj. Še kako vprašanje mogoče? Krko rajžo, ne se bati, vse ne grizemo, se pa sploh ne moramo, ko smo nadaljali. Zdaj imate priložnost vprašati iz prve roke, še v bistvu študentko, tutorko, ne, da ne čujete samo naj od dveh, ne, ko bova logično reklamo delala. No, kaj se tiče zaposljivosti, je treba eno zadevo vedeti. Mi imamo dejansko tukaj problem z zaposlovanjem mladih, ker nam jih pograbijo. Dobesedno non-stop dobivam neke, tudi zdaj, ko je tale kriza, pa smo dol zaprti, ko neki cucki, ne, cel čas, maš kirega, ne, tak da... Ni dolgo tega, kar sem ti jaz pošiljal, maš kirega, ne? Ja, vse, pol pa skoraj da ne upam dati, ker vse je bolj nima. Ja, razumem, ja. Čeprav ni slabo, veš, zakaj ni slabo? Zato, ker enostavno pol ti dobiš en stik z gospodarstvom, ki je lahko potem kasneje zelo koristen, ne? Ne, saj jaz z gospodarstvom imamo toliko stika, da ga že imamo skoraj da preveč. Dejansko vedno delamo tukaj na fakulteti z firmami, ne? Tudi vključujemo študente, zdaj v tem trenutku, evo, imam 4 na plačilni listi, če verjamete, ali ne? Prav firmo sem že naredil. In delajo nekaj za neko firmo. Od teh 4 so 3 mehatroniki. Pa, dobro, če bom kdaj imel več prostora, bom imel več. To. In nisem edini, davč od tega, ne? Ja, normalno, ja, normalno. No, še kako vprašanje mogoče, še koga kaj zanima? Organizacijsko, recimo, delovanje vsega skupaj, kako univerza funkcionira? Karkoli. Ni več kaj. Ja, ne vidim nobene roke, pa tudi v čatu ni več nit, ne? Tako da, upa bomo spoštovani, prisotni. Kaj dobiš, request to join, ne, to ni. Ne. To so tisti spode, ki so zraven, ki bi lahko, pa niso, ne? Ne, gledam, ker Uroš piše pa smislo, če mu odpremo mikrofon ali kaj podobnega. Ja, lahko mu odpreš. Ja, bi mu, če mu lahko, pa mu ne morem. Čakaj, malo. Nima te opcije. Prvo mora on vnot priti, veš? Ja. Veš kaj, jaz mislim, da on čaka tam na feriju še na eno skupino, ne? Ja, to je to, ja. Ne bo prišel nikakor not. Zdaj sem ga zdaj kličem, ne? No, kakorkoli, gledajte, glede na to, da se je pač malo izpelo, zdaj se skupaj vsi smo zvedli vse, kar smo ta trenutek želeli vedeti, ne? Se vam zahvaljujem, da ste nas obiskali ta popovdan. Upam in sem prepričan zagotovo, da se bomo jeseni potem videli.
pri vpisu in potem v prvem letniku. Ne. Želim vam uspešen zaključek srednje šole, tudi v teh nemogočih razmerah, ki jih imate zdaj. Ne. Potrudite se, gradite za svoje življenje. Ne. Drugo pa hvala, bom rekel, tudi kolegu Miranu Rodiču, pa hvala Ani Gregor za pomoč. Pa s tem mi nekako zaključujemo tole predstavitev mehatronike danes popoldan v petek. Zdaj pa, če pa bi radi še enkrat slišali, pa z veseljem jutri popoldan ob 10:00 spet prite, pa bomo še enkrat povedali, ne? Do svidenje. Dio. Dio. Lep dan, na svidenje. Kaj se moram pozdaj prvo to odklopiti, ne?